Dobrodošli v večernih novicah. Slovenska policija je letos obravnavala že več kot 45 tisoč nezakonitih prehodov meje. Velika večina tujcev je o prijetju izrazila namero, da zaprosi za mednarodno zaščito. Zato je bila prepeljana naprej v enega od dveh azilnih domov. Za tiste, ki za zaščito niso zaprosili, pa so stekli postopki za zavrnitev vstopa. V zadnjih tednih je policija za obvladovanje migracij uvedla dodatne ukrepe. Med drugim je okrepila nadzor na glavnih migracijskih poteh, ki po vstopu Hrvaške v Schengen v glavnem potekajo preko železnice in cest. Ob tem hrvaški policisti zavračajo kritike, da Hrvaška na področju migracij naredi premalo. Ali slovenska in hrvaška policija res nadzorujeta situacijo na meji? Poslušajmo njihove trditve. Ta dinamika trenutno, s katero se srečujemo in tako kot sem izpostavil številke, v katerih se je trenutno slovenska policija oziroma ki jih je slovenska policija obravnavala, zagotovo kaže ta trenutek na neko razpršenost, ampak mi glede na aktualno varnostno problematiko oziroma glede na oceno tveganja prilagajamo svojo organizacijo in način dela, tako da zagotovo obvladujemo problematiko, imamo stvari pod kontrolo in zagotavljamo varnost prebivalkam in prebivalcem Republike Slovenije. Danes smo z vodstvom hrvaške policije dogovorili ukrepe za še bolj intenzivno in okrepljeno delo mešanih patrulj in seveda postopke in načine izmenjave operativnih podatkov, ki bojo analitično obdelani, na podlagi katerih bomo potem lahko tudi skupaj še bolj uspešni pri obvladovanju migracij. Mi imamo i preko 6850 na današnji dan i ruskih državljana koji također traže azil, dolaze legalno kao turisti najviše u Bosnu i Hercegovini i onda na graničnim prijelazima zatraže azil i dalje migriraju. Dakle, sve je to posljedica tog sekundarnog migriranja i zlouporabe sustava azila, a znamo da je stalno se radi na tom novom konceptu pakta o migraciji i azilu na razini, znači, Evropske komisije, odnosno na Evropske unije. Predsednica Republike Nataša Pirc-Musar je v sredo v odgovoru slovenski dijakini ob obisku v Trstu omenila, da je domovina zamejcev Italija in da oni prispevajo k razvoju, sožitju in kulturi Italije. Predsedničine besede so negativno presenetile predstavnike slovenske skupnosti v Italiji, tudi predsednika obeh krovnih organizacij manjšine. V njenem uradu so zato danes pojasnili, da je predsednica imela v mislih, da so pripadniki slovenske manjšine državljani Italije. Sicer pa je predsednica s svojimi izjavami enkrat že razburila slovensko manjšino. Kmalu po izvolitvi je konec lanskega leta v pogovoru za avstrijsko radiotelevizijo ORF izrazila prepričanje, da so manjšinske pravice v Avstriji zgledno urejene. Njena izjava je naletela na neodobravanje ene od krovnih organizacij Slovencev na avstrijskem Koroškem, Narodnega sveta koroških Slovencev, kjer so spomnili na neizvajanje nekaterih temeljnih avstrijskih pogodb. Kasneje je Pirc-Musarjeva pojasnila, da ni mislila nič slabega. Občine Zgornje Savinjske doline od države še niso prejele denarja za povrnitev intervencijskih stroškov po avgustovski ujmi in to kljub temu, da so vse občine pravočasno oddale vloge za povrnitev stroškov. Občine so z lastnim denarjem poplačale majhne izvajalce del, da ne bi pristali v stečaju, za večje pa nimajo dovolj sredstev. Družine iz spodnjih Strug, ki so bile močno prizadete v vodni ujmi, sicer v 7 od 10 dneh zahtevajo odločitev o sanaciji njihovih domov, saj so hiše precej uničene. Sanacija pa se mora izvršiti najpozneje do 27. oktobra. Če njihovim zahtevam ne bo ugodeno, bodo zaprli cesto do Luč, Solčave in Logarske doline, so še napovedali. Slovenski upokojenci s protesti že dlje časa opozarjajo na težave, s katerimi se med drugim soočajo na področju zdravstva in nizkih pokojnin. Vedno bolj razočarani
pa so v preteklih mesecih tudi nad delovanjem RTV Slovenija. Ustavnemu sodišču so zato pripravili pobudo za razveljavitev v trenutne zakonodaje, ki določa obveznost plačevanja RTV prispevka. Čeprav ocenjujejo, da RTV Slovenija predstavlja pomemben servis, menijo, da je zaradi trenutnih razmer in načina vodenja zavoda zadržanje plačevanja nekaj nujnega. Predstavniki ljudske inicijative Glas upokojencev in društva Inštitut 1. oktober so Ustavnemu sodišču Republike Slovenije predlagali presojo ustavnosti obveznega plačevanja prispevka naročnine RTV Slovenija. Kot je ob tem poudaril Igor Črnoga, je problematika ukinitve omenjenega obveznega prispevka nekaj, na kar upokojenci opozarjajo že od prvega protesta. Še posebej sedaj, ko je diktatorska koalicija brutalno uzurpirala našo javno RTV hišo, jo spolitizirala in s tem dejstvom, da so te vojaki globoke države šli tako daleč, celo predaleč in vrgli ven iz programskega sveta še edinega našega predstavnika, upokojenca. Ocenjujejo namreč, da jim je bila s to potezo oduzeta pravica pri odločanju glede programskega delovanja RTV Slovenija. Zato menijo, da imajo pravico zahtevati, da se obvezni prispevek za upokojence ukine. Posledično smo tudi spisali to ustavno presojo o RTV prispevku, katero bomo po zaključku tiskovke vložili v ustavno sodišče. V tem dokumentu smo navedli zahtevo, naj se razveljavi zakonodaja, ki določa obvezno plačevanje RTV prispevka na podlagi in vezanega na električni priključek. Predlagatelji presoje ustavnosti ocenjujejo, da gre pri obveznem prispevku za nedopusten poseg v svobodo razpolaganja državljanov z lastnim denarjem in da je obvezno plačevanje storitve brez soglasja plačnika neustavno. Kot posledico tega so poleg državljanske nepokorščine navedli tudi erozijo zaupanja v pravo. Sedanja ureditev je v nasprotju s splošnim in obligacijskim pravom ter načelom svobodne izbire blaga in storitev. Ureditev je usedlina in dedičina prejšnjega sistema, nedemokratičnega sistema, moram povedati, ki smo ga za osamosvojitvijo in demokratično ustavo zapustili in opustili. Saj tako smo mislili. Ob tem so še posebej poudarili, da bi moral javni servis obveščati o vseh pomembnih dogodkih, ki zadevajo državljane. Ocenjujejo namreč, da RTV Slovenija tega trenutno ne izpolnjuje. Zato predlagajo začasno zadržanje sedanje ureditve plačevanja obveznega prispevka do odločitve Ustavnega sodišča glede zakona o RTV Slovenija. Ustavno sodišče še ni določilo o neustavnosti novele zakona ali ustavnosti, ki se zdaj v praksi uresničuje z brutalnim enoglasjem, brez argumentov ter brutalnim načinom vodenja zavoda. Zato je takojšna razveljavitev obveznosti prispevka nujna. Nezadovoljstvo med upokojenci med drugim narašča zaradi ukinjanja neposrednih prenosov različnih dogodkov, med katere sodijo tudi protesti, ki se jih iz zdravstvenih in drugih razlogov marsikdo ne more udeležiti. Smatramo, da je to velika diskriminacija do vseh naš, posebno do naš starejših, da se tako blokira naše želje in naše, bom rekel, upanje. Na težave povezane z RTV Slovenija bodo upokojenci opozorili tudi na naslednjem protestu, ki bo 18. oktobra potekal v Ljubljani na Trgu Republike. Pričakujemo precejšno število ljudi, tako kot kaže po družbenih omrežjih, odziv je enorm. Trenutno stanje RTV Slovenija sicer ni edini problem, ki ga upokojenci želijo izpostaviti. Razmere so namreč zaskrbljujoče tudi v slovenskem zdravstvu. Proti predsedniku vlade Robertu Golobu, ki trenutno opravlja funkcijo ministra za zdravje in ki mu očitajo neodgovorno ravnanje, zato še vedno nameravajo vložiti kazensko ovadbo.
Slovenska deklica, ki je bila v začetku tega meseca deležna operacije na srcu v izraelski bolnišnici Rambam, se je končno vrnila domov. Deklica bi morala po načrtu v Slovenijo prispeti že v začetku tedna, a se je prevoz zavlekel v luči začetka vojne v Izraelu. Deklica in njena družina je po posredovanju različnih akterjev včeraj varno pripotovala nazaj v Ljubljano. V zadnjem tednu smo izpeljali enega najzahtevnejših transportov, ki je seveda bil drugačen kot vsi tisti drugi transporti, ki jih opravljamo običajno, predvsem zaradi razmer, v katerih se je znašla družina, ki je bila v Izraelu. Prepričan sem, da smo najdli najbolj optimalno in najbolj varno pot, da je danes deklica in celotna družina varno v Sloveniji. Gre za podjetje, privatno izraelsko podjetje Medasys, ki dejansko ima to vrstne letala, ki so prilagojena za medicinske lete. Bolnik je 3. oktobra poseg v Izraelu uspešno prestal in je bilo planirano, da se v začetku tega tedna vrne v Slovenijo. Rad bi se dejansko zahvalil dr. Mišaliju, ki je v bistvu bil ves čas z nami v stiku, je tudi pomagal pri organizaciji samega transporta. Transport je potekal brez težav, otrok je bil prepeljan na pediatrično kliniko in je od danes že v domači oskrbi. Sicer pa so pri prevozu mlade pacijentke sodelovali tudi na Ministrstvu za zunanje in evropske zadeve. Kot pravi Viktor Mlakar iz konzularnega sektorja, so na ministrstvu odigrali predvsem koordinatorno vlogo z usklajevanjem dekličine poti v domovino z vsemi vpletenimi akterji. Spregovoril je še o statusu slovenskih državljanov, ki so bili med začetkom vojne nastanjeni v Izraelu. Poglejmo izjavo. Za enkrat po naših podatkih v državi ni nikogar, ki bi tam želel ostati, torej so zapustili državo. Ostaja pa še v Izraelu po naših ocenah 19 slovenskih državljanov, ki za enkrat ne želijo zapustiti države. Smo pa s pomočjo našega veleposlaništva v Tel Avivu z njimi v stalnem stiku. Po naših podatkih so tisti, ki so še včeraj čakali na povratek v domovino, že uspeli zapustiti državo. Morda omenim res, kakšen je trenutni potovalni nasvet našega ministrstva za območje Izraela in Palestine. Trenutno odsvetujemo vse nenujna potovanja v državo in absolutno vsa potovanja na območja, kjer se dogajajo spopadi. Slovesno prireditvijo je danes v celoti zaživel dom starejših občanov Kolezija v Ljubljani, kjer je po dolgih mesecih obnovitvenih del objekt pripravljen na nemoteno zagotavljanje kvalitetnih, varnih in sodobnih bivalnih pogojev svojim stanovalcem. Slednji sicer pravijo, da jim tudi med deli ni manjkalo niti zabave, niti razvedrila. Se pa veselijo nekoliko mirnejšega okolja brez gradbenega ropota. Na odprtju prenovljenih prostorov Ljubljanskega doma starejših občanov je bil Arjen Sajovic. Po letu in pol del je ob 40. obletnici ustanovitve doma starejših občanov Kolezija potekala otvoritev obnovljenih prostorov. Za nami so dolgi meseci ropota, usklajevanja, okrnjenih prostorov za skupinske aktivnosti, zmanjšanja števila stanovalcev zaradi prenove in preselitve v enoto Bokavce, zamakanja ob jesenskem dežju, začasne preselitve prostorov ambulante in uprave. Vendar nam je uspelo, ker smo najboljši tim. Delo ekipe doma starejših v teh oteženih okoliščinah so pohvalili tudi stanovalci. Moram pohvaliti ažurnost in prilagodljivost zaposlenih, da nismo bili v celoti prikrajšani za udeležbo v različnih dejavnosti. Tudi za razvedrilo in zabavo je bilo poskrbljeno. V sklopu 6,5-milijonske prenove je prišlo do nadgradnje dvigala in podstrešja, kjer so ustvarili nove bivalne mansardne prostore. Obnove sta bili deležni še kuhinja in pralnica. Izvedba načrtov, ki so bili v nastajanju od leta 2017, pa je bila omogočena sredstvi z razpisa React-EU. Zahvala prejšnjemu ministru Cigler Kralju, ki nam je omogočil pričetek izvedbe projekta, sedanjemu ministru Maljevcu, ki nam je omogočil dokončanje projekta tudi s podaljšanjem roka in podporo vseh strokovnih delavcev na ministrstvu in seveda tudi super nadzora.
Na Ministrstvu za solidarno prihodnost so toplo pozdravili uspešno opravljeno obnovo in namenili velike pohvale vodstvu doma, ki je uspešno izpeljalo ta projekt. Ob priložnosti še napovedujejo dodatna prizadevanja za nadaljne projekte. Mi smo na ministrstvo pripeljali tudi arhitekte, projektante in želimo si, da bi v prihodnje ministrstvo pristojno za dolgotrajno oskrbo pravzaprav tudi aktivno pomagalo pri izvedbi samih investicij. Ne. Velikokrat so domovi prepuščeni preveč sami sebi pri teh pomembnih nalogah, za katero potem tudi nimajo v celoti izkušenj. A Omladič dodaja, da seveda v primeru DSO Kolezija temu ni bilo tako. Vizija njihovih prihodnih načrtov pa je sledeča. Je pa vizija našega ministrstva, da nekoč v prihodnosti dejansko izgradimo mrežo domov, kjer bo enosobna postelja lahko postala standard, ne, bo razumljena kot standard. Nove državne domove namenjene starejšim občanom podpira tudi ljubljanski župan. Rešitev starajočega prebivalca brez novih domov na državni ravni v Ljubljani ne bo. In to je dejstvo, jaz že 17 let prosim, da bi se nov dom zgradil. Po vsem tem času imamo sam prenove dogradnje v mestu, ki ima toliko po statistiki, jaz tudi spadam med stare, toliko starejših prebivalcev, bi bil zdaj skrajni čas, da se začne graditi novi dom v lasti države. Župan je o priložnosti direktorici doma predal Plečnikovo srce, v zahvalo za predano delo celotne ekipe. Sodelavci tega doma so mentori mnogim študentom, dijakom, prostovoljcem v tem domu, v tej enoti. Iz leta v leto za svojimi dosežki dokazujejo, da niso samo hiša s svojimi zidovi, ampak da so ljudje, ki svoje delo opravljajo visoko strokovno, srčno, strokovno in kompetentno. Za vedno prisotno zabavo in razvedrilo v domu so poskrbeli še plesni par Maje Pucel in Petra Fileša, pevka Natalija Banič in vokalna skupina Vokalci, ki so dogodek pripeljali do slovesne sklenitve škarjami in trakom. Prav lahko bi se zgodilo, da bo naslednji minister, ki bo zapustil vladne vrste, Aleksander Revšek. Očitki zaradi neučinkovitega vodenja ministrstva, katastrofalnih rezultatov, so se kopičili že pred poplavami. Te pa so samo še dodatno razgalile nemoč ministra in njegove ekipe. V teh zaostrenih razmerah naj bi na zadnji seji vlade prišlo do eksplozivnega prepira med ministrom in predsednikom vlade. Prepir naj bi na neki točki eskaliral do te mere, da je minister Revšek vstal in zapustil dvorano. Naš vir pravi, da se v to vsaj zaenkrat ne namerava vrniti. Nadomeščal naj bi ga kar državni sekretar, njegov strankarski kolega Marko Koprivc. A tudi on bo zelo težko pred premierjem zagovarjal katastrofalne rezultate ministrstva. Zaradi netransparentnega razporejanja sredstev nevladnim organizacijam in visokih stroškov službene poti v New York je ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik v petek sprejela strani javnosti tako pričakovano odločitev o nepreklicnem odstopu z ministrskega položaja. Ob tem sicer navkljub hudim očitkom ustraja, da naj ne bi naredila nič nezakonitega in da zaradi tega odhaja s čisto vestjo. Medtem, ko se je državni zbor v ponedeljek seznanil z ministričnim odstopom in je vodenje resorja začasno prevzel finančni minister Klemen Boštjančič, se upravičeno poraja vprašanje, kakšna bo usoda razpisa za nevladne organizacije. Konec koncev je v igri vendarle denar slovenskih davkoplačevalk in davkoplačevalcev. Ljudje smo nezaupljivi do tistih, ki so drugačni od nas. Mednje sodijo tudi slepe in slabovidne osebe in nelagodje, ki ga doživljamo v njihovi družbi, temelji na predsodkih pred neznanim. Slepe in slabovidne osebe se res da drugače gibajo, ne vzpostavljajo očesnega stika, mimika in drža sta tudi nenavadni. Pomislimo torej ob svetovnem dnevu vida ter prihajajočem mednarodnem dnevu bele palice na vse tiste, ki jim dnevna svetloba, sence in barve v vidnem polju niso tako samoumevne, kot so osebam z dobrim vidom in jih brez zadržkov sprejemamo medse. Poroča Janez Hočevar. V naši sredi živi veliko ljudi, ki slabše vidijo ali so slepi. Tem je posvečen 12. oktober, svetovni dan vida, le dva dni kasneje pa še mednarodni dan bele palice.
Pri nas bodo v glavnem pripravljala medobčinska društva te dogodke na terenu. Na sami zvezi to pot nismo posebej pripravljali aktivnosti, čeprav bo vseeno kar nekaj akcij. Res pa je, da sta ta dva dneva tista, kjer naj bi družbo opozarjali, da smo tudi slepi in slabovidni tukaj, da želimo prispevati, kar se da veliko tudi sami v blagodat, da tako rečem, družbe in pa razvoja. A preveč ljudi ne misli na zdravje oči in jasen vid. Na Nacionalnem centru za celostno rehabilitacijo slepih in slabovidnih, kjer vlada domačnostno vzdušje, poskušajo pomagati tistim, ki jim ugaša luč dneva. Res je relativno novo, čeprav sam program je seveda star. Mi smo že leta 2008, mislim, da dobili uzakonjeno celovito rehabilitacijo slepih in slabovidnih. Potem je kasneje razširjen strokovni svet za oftalmologijo to tudi potrdil in čez številna sita je šel ta program, ki pa se je dejansko implementiral v vsakdanjo klinično prakso leta 2018, ko je prišel v splošni dogovor. Za skoraj desetletno odisejado do priznanja pravice do celostne obravnave so zaslužne številne organizacije. Gre pa resnično za dost unikaten pristop v tem smislu, da je celovita rehabilitacija zdravstvena pravica. To pomeni, da je do nje upravičen vsak slep in slaboviden, ki ne dosega zadovoljive vidne ostrine, da je moral reči, pomeni, da je po ožji medicinski definiciji slep ali slaboviden. Letošnji mednarodni dan bele palice, ki ga je 15. oktobra leta 1970 razglasila Mednarodna zveza slepih, je posvečen otrokom in mladostnikom, ki jih v nacionalni center napotijo oftalmologi. Tam jih najprej spremejo medicinske sestre. Potem prvič, ko otrok pride, zmerimo dioptrijo in očesni pritisk. Pri dojenčki grejo direktno na tim, ki je sestavljen iz oftalmologa, psihologa, socialnega delavca in tiflopedagoga. V nacionalnem centru je ključno ekipno delo. V našem centru delujemo torej tri tiflopedagoginje, dve večinoma pokrivamo torej otroke, mladostnike, kar pomeni od rojstva do 18. leta in pri nas je potem možen tudi transfer naprej, praktično do smrti ta pravica pripada zdravstvena. Naše delo je pa predvsem začetna ocena, torej kako otrok uporablja ostanke vida in ostala čutila v vsakodnevnem življenju, torej v domačem in v šolskem okolju. In pa torej kako opravlja vsakodnevne aktivnosti. Glavni cilj pa je otroka pripraviti do čim večje samostojnosti. In če strokovnjaki prepoznavajo potrebe slepih ali slabovidnih otrok, ti po določeni starosti sami določajo, kdaj in kakšno obravnavo potrebujejo. A vse temelji na dogovoru in na motivaciji. Dejstvo je, da opazujemo različne razvojne mejnike. So neki standardi, ki naj bi jih otrok pričakovano dosegal v določeni starosti in potem mi zdaj to primerjamo in vedno gledamo, kaj so zdaj tiste specifike, ki lahko na njegovo vedenje vplivajo, ali gre to iz česa drugega ali zgolj iz naslova vida, to je potem pa ta timski del. Patologije vida so različne. Trenutno velja, da v državah razvitega sveta je najbolj pogosta možgansko oziroma cerebralna okvara vida. Gre torej za težavo v procesiranju vidne informacije. Ni pa nujno, da po definiciji oseba s cerebralno oziroma možgansko okvaro vida je hkrati tudi slepa ali pa slabovidna. Na okvaro vida pogosto vplivajo tudi druge nevrološke težave, mrežnične distrofije, prirojeni glavkom ali siva mrena. Vse to poskušajo omiliti z optičnimi ali neoptičnimi pripomočki, ki jih pokrije Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Se prav drugi pa pridejo k medicinski sestri, kjer sprobamo oziroma naredimo vizus na deleč, potem pa sprobamo različne pripomočke. Te pripomočki, to so teleskopski pripomočki za daljavo, ki so lahko binokularni, se pravi za obe očesi, ali pa monokularni samo za eno oko, ki so različne dioptrije. Slepi in slabovidni so koristni člani prav vsake družbe, tako tudi slovenske, zato je prav, da jim država še bolj prisluhne.
Med 15. oktobrom in 15. decembrom bo potekala preventivna in zagovorniška akcija Rad imam življenje. Letos bo izpeljana prvič in njen namen je z različnimi aktivnostmi spodbujati pozitiven pogled na življenje v starosti, o bolezni in različnih omejitvah, ozaveščati širšo javnost o potrebah starejših, bolnih, onemoglih in njihovih svojcev, spodbujati laično in strokovno pomoč ter predlagati nove sistemske rešitve na področju dolgotrajne in paliativne oskrbe ter podpore svojcem. Poglejmo. Kampanja Rad imam življenje opominja na to, da so starejši v naši družbi nepogrešljivi in jih potrebujemo, saj nam mlajše generacije prenašajo vrednote. Ob svetovnem dnevu starejših Slovenska Karita sporoča, da starejši nikakor niso breme družbi, so vredni dostojanstva in so privilegij. Kampanja Rad imam življenje želi govoriti predvsem o veselju do življenja. Slovenijo želimo nekako objeti z pozitivnimi zgodbami. In pozitivne zgodbe in velikih je so v vsakem obdobju življenja. In tudi v jesenskem obdobju življenja. V enem letu umre več kot 23 tisoč Slovencev in večina od teh umre zaradi kroničnih neozdravljivih bolezni. In ti bolniki ne potrebujejo samo čim boljšo medicinsko obravnavo, temveč tudi celostno obravnavo. In ta celostna obravnava je rečemo paliativna oskrba. Paliativna oskrba po definiciji WHO je dejansko celostna obravnava bolnika z neozdravljivo boleznjo in to v vseh aspektih življenja. To se pravi telesnih težav, socialnih težav, psiholoških težav in pa tudi duhovnih. In paliativna oskrba ne samo, da nekako podpre bolnika v tem soočanju z boleznjo, ampak pomaga tudi bolnikovim bližnjim. Ker točno vemo, da ko v družino pride bolezen, to ne prizadane samo bolnika kot takega, ampak prizadane celotno družino. Ravno tisti zadnji dnevi življenja, kjer so svojci ob človeku, ki odhaja, so izjemno pomembni, zato ker se takrat v tistem času urejo najpomembnejše stvari. Dosti, kad govorimo o bolečini, o trpljenju, ja res je, ampak trpljenje ni samo prisotnost bolečine. V zadnjem obdobju je to pogosto marsikaj drugega. Vse tiste besede, ki jih nismo uspeli spregovoriti za časa zdravja, beseda oprosti, beseda rad te imam, žal mi je, potem tudi to, kaj v sebi še želel v življenju narediti, pa mi ni uspelo. Kot še poudarja, se mnogi o potrjeni neozdravljivi diagnozi soočajo z jezo, strahom in skrbjo in iščejo načine za podaljševanje življenja. V Slovenskem društvu hospic pravijo, da dodajmo življenje dnevom in ne dneve življenju. Paliativ je zelo jasno, da življenja ne podaljšujemo in ne skrajšujemo, pač pa se trudimo za čim bolj kakovostno življenje do njegovega naravnega konca. Predsednik Zveze paraplegikov Dane Kastelic pa opozarja, da v državi nimamo še nobenega podzakonskega akta o dolgotrajni oskrbi, ki naj bi zaživel prihodnje leto. Obljube so le predolgo časa trajajo in poglejte, v tem času, 3 leta je ta zakon o osebni asistenci, takrat so rekli, da bo šlo usporedno tudi dolgotrajno oskrbo. V teh 3 letih je veliko paraplegikov in tetraplegikov zapustilo to zemsko življenje. Tudi zaradi tega, ker ni bilo poskrbljeno ustrezne storitve v domačem okolju. In kaj je za umirajoče pravzaprav najbolj pomembno? Da niso sami. Zato ima tudi Slovensko društvo hospic enega od slogano, nisi sam. Ta osamljenost, o kateri ste vi govorili, to je rak današnje družbe. In zopar tega raha je treba vložiti veliko energije in veliko ljubezni. Zato želijo dati sporočilo vrednosti življenja, o tem, kaj lahko drug drugemu prinašamo, ter poudariti, da življenje ni samo fizičen del, o katerem se običajno govori pri zdravljenju bolezni, ampak da imamo tudi druge vidike človeškega življenja, kot so psihološki, duhovni, duševni ter tudi socialni.
Čeprav internet predvsem mladim danes predstavlja pomemben del vsakdanjega življenja, podatki kažejo, da ga mnogi ne znajo uporabljati na varen in zmeren način. Strokovnjaki, ki se pri svojem delu srečujejo z mladostniki, so se v Mariboru zato udeležili konference o aktualnih ugotovitvah v povezavi s prekomerno rabo zaslonskih tehnologij in o novostih na tem področju. Mladi se lahko zaradi nepravilne uporabe spleta soočajo z duševnimi stiskami. Pogosto pa so tudi tarča zlorab. V prostorih Filozofske fakultete Univerze v Mariboru je center Šteker organiziral že peto strokovno konferenco na temo rabe zaslonskih tehnologij med mladimi. Gre za dogodek, posvečen predvsem vsebinam povezanim z digitalizacijo šolstva, aktivnim preživljanjem prostega časa, duševnimi motnjami in medijsko pismenostjo. Odziv je vsako leto zelo dober, torej to kaže, da se strokovna javnost za to tematiko zelo zanima. Gre za področje, ki je po ocenah sodelujočih v današnjih časih vedno bolj relevantno. Tudi z drugimi ustanovami, institucijami, ki naslavljajo potrebe mladih, sodelujemo in te institucije tudi same povedo, se obračajo na nas, tako da ta problematika, ta tematika je zagotovo zelo v ospredju. Internet danes redno uporablja skoraj vsak mladostnik, čeprav ima tehnologija svoje prednosti, pa strokovnjaki opozarjajo na pogostost različnih zlorab. Lahko tudi recimo spolne narave, zasvojenosti z telefoni, z internetom, z igranjem igric, z biti non-stop na družbenih omrežjih in tako naprej, kar povzroča seveda lahko tudi resne čustvene, duševne stiske. Mladi se zaradi prekomerne uporabe zaslonskih tehnologij včasih soočajo z nespečnostjo, pomanjkanjem koncentracije in depresijo, velik problem pa na spletu medtem predstavlja tudi občutek izključenosti in pojav sovražnega govora. Tega mladi še posebej dojemajo, so bolj občutljivi morda kot mi odrasli. Če, ne vem, 16-letnico sošolke izključijo iz Viber skupine, je to za njo bolj traumatično kot to, če bi jaz ugotovila, da me nekdo izključil iz neke skupine. Vendar pa je danes izjemno pomembno, da so mladi digitalno pismeni in da razvijajo kritično mišljenje. Hkrati pa je ključno tudi, da so opolnomočeni starši in vsi ostali, ki v formalni ali neformalni obliki delajo z mladimi. Kljub razširjenosti interneta ga velik delež prebivalstva še vedno ne zna uporabljati na pravilen način. Ker to pomeni, da nismo varni, ker to pomeni, da ne znamo paziti ne na se, ne na svojo opremo. In, ključno je, da se res priučimo in znamo izkoristiti vse prednosti, ki jih prinaša digitalna preobrazba, ker na spletu je marsikaj dobrega, pa tudi marsikaj slabega. Ministrstvo za digitalno preobrazbo je zato nedavno objavilo drugi rok javnega razpisa za digitalno pismenjevanje otrok in mladih do 30 let, ki ima več sklopov. Namenjen je namreč tako dvigu digitalnih kompetenc otrok in mladih, kot tudi spoznavanju napredne digitalne tehnologije in digitalnemu opismenjevanju deklet. Drugi ukrep, ki je tudi zelo pomemben za mlade, pa ga pri nas izvajamo, je sofinanciranje projekta Center za varnejši internet, kjer nudijo številne raziskave in pa tudi delavnice, ki jih izvajajo tudi po šolah, tudi na temo prekomerne uporabe zaslonskih tehnologij. Kot so ob tem izpostavili na Uradu za mladino, se šole in mladinski centri v nekaterih skandinavskih državah nahajajo celo v isti stavbi, kar omogoča učinkovitejše kroženje informacij med mladinskimi delavci, svetovalnimi službami in razredniki. Tudi pri nas je želja, da bi se to v prihodnosti povezalo še bolj. Ker je uporaba zaslonskih tehnologij med mladimi nekaj, kar bo tudi v prihodnosti v ospredju in kar je zanimanje za to temo veliko, so v Uradu Republike Slovenije za mladino v sodelovanju s Svetom Evrope izdali knjigo z naslovom Zaznamki, ki vsebuje praktične informacije o delu z mladimi, napovedujejo pa tudi več dogodkov na temo sovražnega govora. Nad Južno Evropo in Sredozemljem ustraja obsežno območje visokega zračnega tlaka. Ciklonska območja se preko severne Evrope pomikajo proti vzhodu. Zahodnikom v višinah k nam priteka topel in postopno nekoliko bolj vlažen zrak. Jutri bo pretežno jasno, nekaj več oblačnosti bo na zahodu. Več pa po kratkih oglasih.
Jutri bo pretežno jasno, več oblačnosti bo le na zahodu. Zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Na zahodu lahko popoldne in zvečer pade kakšna kaplja dežja. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, na Primorskem do 16, najvišje dnevne od 21 do 25 stopinj Celzija. V soboto bo ponekod na zahodu rahlo deževalo, drugod bo razmeroma sončno. Pihal bo jugozahodni veter, ponoči se bo pooblačilo. V nedeljo bo oblačno s padavinami, ohladilo se bo. Meja sneženja se bo proti večeru spustila do okoli 1500 metrov nad morjem. Pozdravljeni zopet v naši družbi. Čeprav bo od smrti pevca in kitarista Kurta Cobaina kmalo minulo že 30 let, mnogi ljubitelji rock glasbe še vedno uživajo v pesmih, ki jih je ustvaril skupino Nirvana. Strokovnjaki zato ocenjujejo, da bo zanimanje za zvezdnikovo kitaro, ki bo novembra letos prodana na dražbi, zelo visoko. Za zadnje glasbilo, s katerim je pevec nastopil pred občinstvom, bo kupec morda ponudil tudi več milijonov dolarjev. Poglejmo prispevek. V mestu Nashville v zvezni državi Tennessee bo aukcijska hiša Julian's zbirateljem na dražbi kmalu ponudila več glasbil slavnih rockerjev. Na prodaj bo med drugim kitara, ki jo je pevec in kitarist Eric Clapton začel uporabljati med prvo ameriško turnejo skupine Cream. Ljubitelji rock glasbe pa se bodo lahko potegovali tudi za kitaro, na katero je nekoč igral frontman skupine Nirvana Kurt Cobain. To je pomemben del v zgodovini naše pop kulture. To je Nirvana, to je Kurt Cobain. Predstavlja našo mladost. Ljudje obožujejo zvoke, ki jih je Cobain ustvaril na tem glasbilu, zato ocenjujemo, da je vredno od 1 do 2 milijonov dolarjev. Gre za glasbilo, na katerega je znani pevec na turneji In utero na odru zaigral kar 53-krat. Kitara pa je še posebej dragocena tudi zato, ker je Cobain z njo nastopal na svojem zadnjem koncertu v živo, ki je 1. marca 1994 potekal v Nemčiji. Vemo, da je Kurt Cobain rad razbijal kitare. Toda kitara Fender Mustang je bila dražja od kitar, ki jih je običajno kupil. Oboževal je to glasbilo, to je bila njegova najljubša kitara. Ko je na koncertu igral zadnjo pesem, je zgrabil cenejšo različico kitare, to kitaro je razbil namesto tega glasbila. Kot je pojasnil direktor dražbene hiše, je kitara po pevčevi smrti pristala v rokah njegove soproge, ta pa je glasbilo nato predala glasbenikovemu bratu. Dražitelji predvidevajo, da bo zanimanje za kitaro na dražbi zelo veliko. Od smrti Kurta Cobaina, ki si je pri le 27 letih starosti sam vzel življenje, bo prihodnje leto sicer minilo že 30 let. Študenti, ki so bili takrat tako obsedeni z glasbo, so zdaj v fazi življenja, ko imajo dovolj sredstev in so finančno preskrbljeni. Zdaj si želijo imeti igrače. Na nek način kupujejo spomine na svojo mladost. Dražba bo potekala od 16. do 18. novembra, del izkupička pa bo namenjen dobrodelni organizaciji Kicking the Stigma, ki se posveča ozaveščanju o duševnem zdravju in pogostosti duševnih težav, pa tudi odpravljanju stigme povezane z duševnimi motnjami. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.